Petkova? Centrifuga. Lep pozdrav vsem. Pa pojdimo za začetek na tržnico v iranskem mestu Rašt, blizu obale Kaspijskega morja. Tam živi upokojeni belolasi taksist Sadek Bugi, ki rad pleše in poje, predvsem ob spremljavi prodajalcev rib. Gre za nedolžne pesmi o vsakdanjem življenju slehernikov, ki jih lahko kdaj pa kdaj preseneti tudi kaj lepega. Zato refren... In ker striček Sadek, tak je njegov vzdevek, živi v 21. stoletju, svoje nastope redno objavlja na omrežju Instagram. Dokler tega računa s kakimi 130 tisoč sledilci, nedavno iranske oblasti niso blokirale, čež da vsebuje kriminalne vsebine. Iranski teokrati pač veselje do življenja in svobodo v petju in plesu očitno razumejo kot kriminal. Odziv je bil kljubovalen, striček Sade, ki sicer za nekaj dni izginil iz javnosti, oblast je priprla kakih ducat sledilcev, ki so poobjavili njegove vsebine, a so predelave Sadegovih pesmi in plesa preplavile družbena omrežja v Iranu. Ženske, z obveznimi rutami in brez, moški, stari in mladi na motorjih ali v telovadnicah, so kar tekmovali, kdo bo domiselneje nadgradil stričkove performanse. Oblast, ki ji krutost do lastnih ljudi nikakor ni tuja, se je naposled morala vdati in je raje popustila. Ob več vojnah, v katere je posredno upleten Iran, si teokrati niso želeli privoščiti še enega upora ljudi, ki bi ga morali zatreti z brutalnim nasiljem, kot že toliko krat v minulih letih. Naposled se je lahko, prek Instagrama seveda, oglasil tudi striček Sadek, ki je zatrdil, da je vse v redu in da mu nihče ni storil nič hudega. Ena nič za nas. Je na to sporočilo odgovoril eden izmed sledilcev. Na iranskih tržnicah je torej na svoj način vendarle zmagala človečnost, česar pa v številnih drugih delih sveta ne bi mogli reči. Vojna v Gazi se je nadaljevala z nezmanjšano krutostjo enih in drugih. Jemenski Huti, nekakšni izpolnitveni pomočniki Irana v regiji, so z občasnimi napadi s cenenimi brezpilotnimi zrakoplovi na mednarodne tovorne ladje v Rdečem morju sprožili novo logistično krizo. V Ukrajini gre vsakodnevna morija naprej. Enako velja za državljansko vojno v Sudanu, o kateri se onstran Afrike bolj malo govori. Seveda smo se v Evropi zdrznili tudi zaradi strašnih posledic strelskega pohoda na sloviti Karlovi univerze v Pragi, kjer je mladi napadalec ubil 14 ljudi, predvsem študentov. 10 se jih v bolnišnici še bori za preživetje. V češkem glavnem mestu so se v obupu, nemoči nad grozo in skupni žalosti tudi danes spontano zbirali ljudje. Okoliščine tragičnega dogodka policija preiskuje, možno je, da je mladi morilec, ki ga tudi ni več med živimi, moril že prej. In tudi dejstvo, da ni šlo za prvi morilski strelski pohod na Češkem v zadnjih letih, ne more biti v nikakršno tolažbo češ, saj se to pač tam dogaja. Pri nas ljudje v primerjavi z okoliškimi državami nadpovprečno pogosto umirajo v prometnih nesrečah v povezavi z alkoholom. Veseli december seveda ni nikakršna izjema. Že tako tudi v prazničnem času nesreče, tudi če niso povezane z opijanjem ali kratkim stikom v človeku, ne počivajo. Ljudi doletijo nenadoma, brez napovedi, tako kot delavce slovenskih železnic pri Postojni ali nesrečnice in nesrečnike na naših cestah. V našem delu Evrope ljudje tudi, spet v primerjavi z okoliškimi državami, nadpovprečno pogosto umirajo zaradi onesnaženega zraka. Ovaj vazduh v gradu smrdi. V mojoj porodici svi kašljemo svake zime. V družini tega prebivalca Bijelega polja na severno Črne gore po zimi vsi kašljajo, očitno ne le zaradi virusov. Ko pa se umaknejo v planine, kašelj izgine. Promet, zastarela industrija, tudi kurjenje mokrega lesa, pač zaradi visokih cen drugih energentov, kotline na Balkanu tudi do 100 dni na leto spremenijo v meglene pasti.
Sarajevo, kjer sta izsekavanje gozdov na obrobju in nespametna gradnja stavb zaprla naravne prečiščevalne zračne tokove, je bilo ta teden glavno mesto z najslabšim zrakom na svetu. Posredne smrtne žrtve nezdravih življenjskih razmer se na tako imenovanem Zahodnem Balkanu merijo v 100 tisočih. O pogledu na Slovenijo morda v tem primeru res velja izrek, što južnije, to tužnije, se pravi, da se žalost na poti proti jugu samo povečuje, a tudi zrak pri nas ni tako čist, kot bi ga z nekaj več pameti lahko imeli. Niti ekscesno nasilje, niti slabe življenjske razmere na predčasnih parlamentarnih volitvah niso prinesle sprememb v Srbiji. Napredna stranka predsednika Aleksandra Vučića je celo napredovala do absolutne večine v skupščini. Poražena opozicija vnovič govori o prevarah in protestira, a tudi ponovitev volitev na peščici volišč ne bo bistveno spremenila izida. Vladajoča stranka ima v javnih in zasebnih medijih tak vpliv, da drugačnih rezultatov niti ni bilo mogoče pričakovati. Domnevni začasni uvoz 10 tisočev volivcev v Beograd je bil, takšna je recimo ocena nekdanjega dopisnika Dela iz Srbije Vilija Einšpilerja, le dodatni ukrep zmanjšanja volilnega tveganja za Vučića. V Iranu torej avtokrati oblast ohranjajo z nasiljem in zapleteno prilagojenim volilnim sistemom, v Srbiji oblastnikom zadostuje že nadzor nad mediji. Normalno, tega ještě v polski historii ni bilo. No, na Poljskem pa slednje prejšnji konservativni vladi po 8 letih vladanja ni zadostovalo. Nova levosredinska vlada je ta teden, po nekaj dneh v sedlu, z nenadnim manevrom odpustila vodstva nacionalne tiskovne agencije, radija in televizije. Televizijski programi so celo prenehali z oddajanjem, tega kolega so prekinili kar sredi posebne informativne oddaje o zamenjavah. Kasneje je, namesto običajnih večernih poročil, novi voditelj za naslednji dan napovedal nova in predvsem drugačna poročila, ki, v nasprotju z minulimi 8 leti, ne bodo slikala sveta v skrbno izbranih političnih barvah, pač pa s posnetki dejanskega stanja. Namesto propagande mineštre vam bomo ponudili čisto vodo, ne le zato, ker je dragocena, pač pa zato, ker nima posebnega okusa, je še dejal. Čisto voda. Nie dlatego, że jest szlachetna, ale dlatego, że nie niesie żadnych nachalnych smaków. Seveda so se na demokratičnem Poljskem takoj vnele ostre razprave, ali se je v imenu liberalnih vrednot dopustno in okusno neliberalnih dejavnikov otresti z neliberalnimi metodami. Morda bodo o tem nekoč razpravljali tudi na Madžarskem. Tudi v grških tavernah so ta teden modrovali o Madžarski in predvsem o njenem predsedniku vlade, ki je kot edini na takem položaju izredno zavrnil na Evropski pakt o migracijah in azilu in se v tem, čeprav z nasprotnimi argumenti, znašel na isti strani kot kritiki dogovora iz človekoljubnih organizacij, ki menijo, da je ta pakt za migrante preveč omejujoč in krši človekove pravice. Pokazimo li je ti in antro burhunde. Zanimivo je, da sporazum veliko prebivalcev grškega otoka Lesbos, ki je za mnoge prosilce za mednarodno pomoč in nezakonite migrante prva vstopna točka v Evropi, podpirajo. Tudi zato, ker imajo navkljub težavam zaradi tega več sočutja od večine drugih Evropejcev. In na vse zadnje, prav grški parlament je zaradi kroničnega pomankanja delovne sile ta teden z veliko večino izglasoval zakon, ki migrantom s ponudbo za delo omogoča pridobitev pravice do začasnega bivanja in nekaterih drugih dodatnih pravic. Seveda pa svet ostaja negotov kraj ali, kot ga je nekoč opisal sloviti poljski novinar Richard Kapušinski, nasilen paradiž. Kot kaže, za zdaj ga utegne po ameriških predsedniških volitvah prihodnje leto ponovno soupravljati tudi nekdani ameriški predsednik Donald Trump. Tudi odločitev Vrhovnega sodišča Zvezne države Colorado, ki mu je zaradi udeležbe pri poskusu nasilnega prevrata po izgubljenih volitvah pred 3 leti prepovedala kandidaturo za republikanskega kandidata, mu ne more doživega. Thank you. Every time the radical left Democrats, Marxists, communists and fascists indict me, I consider it. In res, domnevna zarota skrajno levih demokratov, marksistov, komunistov in fašistov,
kar se sliši nekako tudi domače, ki jo Trump razume kot nekakšno častno odlikovanje, še utrjuje zvestobo privržencev in polni njegov predvolilni šparovček. Svet, v katerem živimo, po novem letu ne bo nič boljši, pač pa še bolj zapleten. In tudi odločitev sodišča Evropske unije, da Evropska in svetovna nogometna zveza pri vodenju največjih klubskih tekmovanj izvajata monopol in nedovoljeno omejujeta konkurenco, ne bo zmanjšala skrbi, da dolgoročno tudi sistem evropskega športa, kot ga poznamo, in ta še vedno temeli predvsem na športnih dosežkih, solidarnosti in širšem razumevanju njegove družbene vloge, ne bo dokončno postal igračka finančnih in političnih veleinvestitorjev. Da nas prav šport lahko tako rekoč dobesedno drži po konci, da so nam športnice in športniki vzor pri delu, da so nam lahko na vdih v naših lastnih vsakodnevnih bitkah v življenju, pričata vsaj dva slovenska izbora tega tedna. Imamo res uradne, izjemne športnike in športnice leta. In težavnost v izboru ter različnosti v ocenah, ali je ta izbor res pravi, tudi pričajo nenavadno velikem številu izvenserijskih dosežkov in posameznikov. In na vse zadnje dobili smo tudi izbor imena leta Vala 202, ki je dokaz za to, da zmagovalec ni zmagal le, ker je osvojil slovenske višarje ali italijanski krog, pač pa predvsem naša srca. Ime leta 2023 na Valu 202 je Primož Roglič. To je torej eden naših skupnih trenutkov. Poskušajmo uživati v tem, kar imamo, imejmo se radi, čeprav je to včasih težko in se človek vpraša, zakaj sploh, no pa vesel Božič in predvsem zdravo in srečno novo leto.